Maja te vabi na kosilo naslednji teden. E, super. Njih skres komičanka. Tvoja žena. Mislim, da najboljš kuha kukarih. Pozor, pozor. V bližini starega šahta se nahaja morilec Franc Jaznic. Prosim, naj to preveri. Ja, tukaj Klement. Bomo mi da preverila, tako izdele. U redu, sprejeto. Pazite na se. U redu, sprejeto. Bomo. Tukaj Klemen, prispela smo in gremo v akcijo. Ne, ne, počakajte na okrepitve. Ne, ne, ja, v redu, se strinjamo. Dej, prid, gremo. Pa ne, centralna je rekla, da mora počakati na okrepitve, kaj ti delaš? Pa koga briga, če bo do takrat v okrepitve prišle, bo že zdavno pobegno. Bo spet tam na trupo postil. Pa se nisi rambo, lega. Treba več počakima na okrepitve, pa pomislima na svojo ženo, pa otroke. Ja, prav imaš, treba počakati. Kako se počutiš? Upam, da si se poslila od tvoje družine. Kako je vedeti, da se ti čas izteka, da minevajo tvoje zadnje minute, ure? Hvala, prijatelj. Da, nekje. Gremo. Zdravljamo.